Pozdravljeni v Let's Play Minecraft epizodi po slovensko. To je prva epizoda v seriji igranja. Ne bom zdaj preveč govoril, ker niti ne točno kaj povedati. V uvod bom kar začel. Ustvaril bom novo mapo. Naslov sem dolgo študiral, kakšen naj dam, ampak nisem mogel spomniti nič pametnega. Zdaj pač, ker pa se tako je, v komentarje pa lahko pač napišete vaše predloge. Za vse pa dobro Maribor, pač recimo mesto, ki me ful všeč. Tako se začne prvi slovenski Minecraft video, naložen 17. aprila 2011. Mislim, da je celo eden izmed prvih gaming video na slovenski sceni, če ne celo prvi. Verjamem, da je za mnoge ljudi to morda bil celo prvi video, ki so ga nasploh videli na YouTubu. Današnji video je poklon legendi in pioniru slovenske YouTube gaming scene, Matic Leva. Leta 1993 se je entuzijastičnemu paru slovenskega alpinizma Marjeti in Vladotu Leva rodil sin Matic. Matic Leva je obiskoval osnovno šolo Šmartno na Pohorju in otroštvo preživel v malem kraju po imenu Kočno. Že v osnovni šoli je bil zelo aktiven učenec, kar je napovedovalo njegovo nadaljno pot kot akademika. V osnovni šoli je spisal 3 večje raziskovalne naloge in po podatkih Kobisa so te tudi objavljene in na voljo v knjižnici. Prva je bila trenje in plezanje, trenje glede na kot obutev in podlago, raziskovalna naloga iz področja fizike. To nalogo je spisal leta 2005, ko je bil zgolj star 12 let in naloga obsegala 48 strani. Kasneje je napisal še 2 raziskovalni nalogi v osnovni šoli, leta 2006 površinska napetost pri pranju raziskovalna naloga iz področja fizike, ki je bila predstavljena na srečanju mladih raziskovalcev osnovnih in srednjih šol Podravja. In leta 2007 solarni moduli. Kot njegova starša je tudi on začel s športnim plezanjem. Že kot mlad fant je kot član alpinističnega kluba Impol Slovenska Bistrica tekmoval na različnih tekmovanjih. Kasneje pa je v odraslih letih tudi sam postal trener in celo sodnik za tekmovanja v športnem plezanju. Po končani osnovni šoli se je Matic vpisal na 2. gimnazijo v Mariboru. V srednji šoli je aktivno tekmoval v reševanju Rubikove kocke in v tem času tudi ustvaril svoj prvi, sedaj osebni, YouTube kanal 6. januarja 2008. Na ta kanal je med drugim naložil vodiče o reševanju Rubikove kocke in je bil kot Andrej P. Škraba, vendar za Rubikovo kocko. Spet ponavljam, je precej lažje, kot se sliši. Vsaka kocka je sestavljena iz več majhnih kockic. Poznamo 3 vrste teh majhnih kockic. Centri, robovi in koti. V zadnjem letu srednje šole, 16. aprila 2011, je Matic ustvaril YouTube kanal Minecraft Slo, ki ga je kasneje preimenoval v Matic Leva. Sedaj smo na točki, ko je Matic postal polnoleten, torej okrog leta 2011. Vpisal se je na fakulteto za elektrotehniko, računalništvo in informatiko Univerze v Mariboru, na kratko FERI. V času študija je neprestano ustvarjal videoposnetke. Svoje vsebine je tudi razširil na druge igre, pri čemer sta v ospredju ostali igri Team Fortress 2 in seveda Minecraft. Občasno je posnel tudi kratke vloge, v katerih je debatiral o raznih temah, bodi si osebnih, bodi si o nečem na ključnem, kar mu je v tistem trenutku ležalo na duši. Leta 2014 je diplomiral, vendar se je Matic, kot akademik, odločil nadaljevati šolanje in opraviti tudi magisterij. Že leta 2015 je napovedal približno točen zaključek svojega aktivnega kanala Matic Leva, Minecraft Slo. V videu z naslovom Adio YouTube je povedal, da ima namen zaključiti YouTube kanal, ko zaključi šolanje, torej po opravljenem magisteriju. Pogosto se pojavlja vprašanje, kdaj bom nehal snemati.
Večinoma to vprašajo ljudje, ki so pač koma odkrili moj kanal in pač jih samo zanima, kdaj bom nehal snemati, ne? A pa mogoče je zdaj tri dni videa, pa vsi Matice nehal, ne? Pač, prvo kot prvo bom pa to odgovoril. Nehal bom, ko bom nehal biti študent. Avgusta 2016 je odprl še en, že tretji kanal, ki se imenuje Matic potuje. Na ta kanal je do 26. avgusta 2019 občasno nalagal vloge s svojih potovanj. V tem času je ustvaril samo na tem kanalu 308 videoposnetkov. V roku torej 3 let. Leta 2017 je opravil magisterij, s čimer se je bližal tudi napovedan čas zaključka kanala. Po zaključenem magisteriju je še približno pol leta ustvarjal videoposnetke, a 2. februara 2018 je napovedal dokončen zaključek z videom Je to konec, v katerem je povedal, da bo svoj čas raje namenil drugim hobijem in interesom kot snemanju videa. V bistvu delam ta vlog, da povem, da je z tem kanalom bolj ko ne konec. Zdaj, jaz na vašem mestu se še ne bi odnaročil oziroma unsubscribal, ampak bi pač ostal subscriben, ker mogoče še bolj kaj zanimivega. Vsekako še bolj kaj zanimivega. Samo pač ne bo več let's playov. Ne Minecraft, ne kakšnikoli drugih. In res je bil konec kanala. Novih gaming video ni bilo več na kanalu. Naredil je še sicer nekaj gaming streamov ter posnel 9 vlogov, vendar so ti bili objavljeni neredno in razdeljeni po 2 letih. Zadnji video, v katerem skoči s padalom, je bil objavljen 22. septembra 2020. Zgodba se je na to za vsaj zadnja 4 leta končala. Trenutno je na glavnem kanalu Matic Leva oziroma Minecraft Slo naloženih neverjetnih 1171 videoposnetkov, ki so se nabrali tekom 9 let aktivnosti kanala. Sedaj je pa vprašanje, kaj se pri Matico dogaja od zadnjega naloženega videa pa do danes. V tem času, torej v zadnjih 4 letih, se je Matic poročil in postal očka, ne samo enkrat, ampak 2-krat. Z ženo sta združila priimke, tako da sedaj ni več samo Matic Leva, ampak je Matic Kravina Leva. Ima svojo družino in ob ženi ter 2 majhnih otrocih, številnih hobijih in službi, verjamem, da mu YouTube ni več prioriteta in veselje. Po vseh letih, ko je res aktivno ustvarjal videe z minimalnimi premori, verjamem tudi, da se je dokončno naveličal. Kot pri Smidiju sem tudi Matica vprašal za dovoljenje in objavo tovrstnega dokumentarnega videoposnetka in intervju. Video je odobril, vendar ni želel podati intervjuja. Iz kratkega pogovora z njim lahko citiram le sledeče. Nasploh mi je bilo vedno vse eno, kaj ljudje govorijo o meni na YouTubu. Nikoli nisem želel biti neka znana oseba, samo igral sem Minecraft in snemal poleg. Preden grem v zaključek oziroma povzetek tega videa, bi v Matic Leva stilu vloganja rad samo povedal, da takšni videi, torej kdo je format, vzemejo ogromno časa. Celoten editing in raziskovanje podatkov o različnih ljudeh vzeme ogromno časa, tako da če si vzemete vi samo sekundo časa, stisnete like, pa komentirate nekaj, mogoče delite, vam bom zelo hvaležen, lahko se tudi včlanite, pa postanete član kanala, bi mi ogromno pomagalo, me tudi finančno malo podprete. To je to. Zdaj še pride povzetek. Hvala vam za ogled že naprej. Matic Leva je preprost fan s podeželja. Rojen v družini športnih plezalcev in alpinistov, je tudi sam že od zgodnih let aktiven v tem svetu. Poleg športa je velik akademik, IT navdušenec, razvijalec video iger in zelo izkušen programer. Skupno je imel 3 kanale in na vseh 3 skupaj ustvaril 1487 videoposnetkov. Danes živi mirno družinsko življenje in bo zavedno zapisan kot legenda ter pionir slovenske YouTube gaming scene.
Kot zanimivost, veliko je tudi pripomogel k slovenskem prevodu Minecraft Java verzije. Skratka, on je him.